Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vlada je danes obravnavala informacijo o poteku priprav na zimsko univerzijado 2013. Ugotavlja, da so priprave nezadostne in ugotavlja, da država za slabo pripravljene in za slabo vodene projekte danes v današnji finančni situaciji nima denarja. Vi veste, da je parlament leta 2008 sprejel sklep, da naj bi se za izvedbo zimske univerzijade iz proračuna Republike Slovenije zagotovila kotizacija in 30% in do 30% potrebnih sredstev za ta dogodek. Od takrat naprej je država držala svojo besedo, plačala je kotizacijo v obsegu 3 milijone evrov in namenila tudi približno 3 milijone 300 tisoč evrov za dograditev oziroma obnovo športnega centra na Rogli. Drugih priprav ni bilo, drugih kandidatur na projekte ni bilo, drugih pripravljenih investicijskih programov za objekte ni bilo. Danes je bila vlada pred odločitvijo, ali naj potrdi, da je pripravljena še naprej zagotavljati 30% sofinanciranje tega dogodka, kar bi glede na pomankanje pripravljenih projektov pomenilo predvsem 30% financiranje športnega dogodka kot takega, torej priprava prog, nastanitev udeležencev, merjenje časa, zavarovanje in tako naprej. Ali pa naj pravzaprav ugotovi, da ni verjetno, da bi 70 in več odstotkov sredstev, ki so potrebne za izvedbo tega dogodka, res našli drugje. Na podlagi informacij, ki jih imamo, tudi na podlagi prihajajočega rebalansa proračuna in varčevanja v državi, smo se odločili, da ne podaljšujemo upanja, da ne podaljšujemo tega, da bi verjeli, da se bo kar naenkrat našlo teh 70%, ki jih ni v proračunu nobene organizacije, da jasno povemo, da v obstoječi finančni situaciji, ki je v državi, ki je tudi v Evropi, da v času, ko tudi večje države, kot je recimo Italija, se odpovedujejo kandidaturam za velike športne dogodke, da v času, ko bom jaz kot minister moral zagovarjati se pred ravnatelji javnih zavodov, šol, da ni denarja za kakšno nujno vzdrževanje, za kakšno nujno investicijo, za popravilo strehe, za popravilo toplotne črpalke, obnovo fasade in tako naprej, da bi bilo v tem času v tako slabo pripravljen projekt neodgovorno vlagati nadaljna, poudarjam, nadaljna javna sredstva, ker okrog 6 milijonov in pol je država na tak ali drugačen način v univerzijado že vložila. Seveda organizator univerzijade ni država, organizator univerzijade je Slovenska športna zveza skupaj z mesto občino Maribor in nekaterimi drugimi občinami. Če ta organizacija najde druga sredstva, če najde sponzorje, če proda televizijske pravice in podobno, potem se seveda ta dogodek lahko še vedno izpelje. Prizorišča v Sloveniji so, izkušnje z izpeljavo mednarodnih tekmovanj prav tako.